Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Na glas. Tokrat bomo spregovorili o pomenu, vlogi in aktivnostih organizacij, ki delujejo za ljudi s posebnimi potrebami. In sicer v studiu imamo goste predsednika medobčinskega društva Sožitje Maribor, Martin Benko, lepo pozdrav. Predsednica društva za pomoč otrokom z avtističnimi motnjami Školjke in Gezorec. Predsednik in strokovni vodja programov Ozare Slovenije, torej Bogdan Dobnik, in pa iz Sončka, Mariborskega društva za cerebralno paralizo, prihaja Vasilka Prosnik. Pozdravljeni. Zanima me, koliko začetek, ko delujete v organizacijah za ljudi s posebnimi potrebami, koliko je že naša družba pravzaprav tolerantna, sprejema, se zavedajo, da je treba pomagati ljudem s posebnimi potrebami, jih še ignoriramo, jih še čudno gledamo. Kakšne so izkušnje? Da, imate prednost. Jaz vodim, izvolite. Jaz prihajam z področja duševnega zdravja, to pomeni, da se ukvarjamo z ljudmi, ki imajo duševne motnje. Ne? Duševne motnje so bile od nekdaj stigmatizirane, še vedno žal so, ljudje ne razumejo tega pojava. Ne? Zdaj, marsikomu je težko razumeti nekoga, ki je psihotičen, pa beži pred nekimi stvarmi, ki jih dejansko ni in tako naprej. Tako da je sprejemanje teh ljudi še vedno na relativno nizki ravni, je pa dejstvo tudi to, da se ta odnos spreminja. Ne? Je tudi empirično dokazano, imam kolegice, ko delajo raziskavo, tako da ta odnos se spreminja. Je pa res, da se vsakič, ko se zgodi kaj neprijetnega, v medijih hitro zraven še ta oznaka, ne, da je šlo za osebo, ki ima shizofrenijo in podobno, pa to ne bi bilo potrebno, namreč statistični podatki kažejo, da so ti ljudje, tako kot vsi mi, ne, enako nevarni ali pa ne nevarni, tako da v teh pogledih ne izstopajo. No. Tako da lahko rečem, da odnos se spreminja, kar kaže tudi to, da zmeraj več ljudi odkrito govori o duševnih motnjah, zmeraj več imamo znanih osebnosti, ki se izpostavijo in povedo, da imajo to vrstne težave, pa so to bodi si znani slovenski igralci, pisatelji in podobno. Tako da jaz samo upam, da bo ta trend šel navzgor, namreč nobena slabost ni, če imaš duševno motno, slabost je, ali pa slaba stvar, če ne greš po pomoč, no, ko jo potrebuješ, na primer. Gospod Prosnik. Res je, da je čisto od nas odvisno, koliko nas okolje sprejema. Mi imamo v naših osnovnih smernicah zapisano oziroma tudi izvajamo to tako imenovano inkluzijo. Ko želimo se vključiti, ko se zavedamo tega, da smo ljudje različni, da se lahko drug od drugega učimo, da imamo vsi enake pravice in smo enakopravni. To se vse lepo sliši. To, da ko smo začeli z inkluzijo tudi pri zaposlovanju, ko so se naši, ne, torej osebe s posledicami cerebralne paralize pojavile kot prodajalci večera na Gospodski ulici, je marsikdo šel mimo, ubogi otroci, pa so si stari tamle, čez 30-40, ne, kako jih izkoriščajo. Pa je slabo vreme, pa je dež, pa je sonce, oni so pa tukaj in morajo prodajati. In ko so jim povedali, da je to njihova služba, da to oni radi delajo, so potem počasi pa le začeli razumeti, da imajo tudi oni pravico, da so vključeni in da opravljajo isto delo. Ker no, imamo izkušnje, poskušamo tako iz tujine potegniti primere dobre prakse. Recimo v sosednji Avstriji, ne, je organizacija Lebenshilfe, ki na podoben način deluje in ki tudi vidi vrednost in prednost v tem, v takem načinu zaposlovanja. Je pomembno, ne, da se ljudje, skratka, da se ljudje s posebnimi potrebami vidijo v javnosti, tako, da so v medijih, da, skratka, da niso postavljeni na rob družbe. Vsekakor. Potem se pa ljudje navadijo, ne, recimo moj sin je sodeloval na literarnem večeru, petih priznanih pesnikov založbe, ki jim je izdala knjige in tudi on je bil eden med njimi. In je čisto, lahko rečem, enakovredno tam nastopal. Ne? Gospod Zorec. Ja, če se osredotočim na avtizem, tukaj je tak širok spekter moten v bistvu, da težko prepoznaš tudi odraslo osebo z avtističnimi motnjami nekje zunaj, ko jo srečaš. Ker, se komaj v zadnjih letih o tem govori, ne? Ja, ker pri avtizmu torej gre za to, da imajo otroci v bistvu lahko tako velike težave, ki se pokažejo predvsem na področju govora. Veliko otrok sploh ni sposobno govoriti,
Seveda bi ti otroci bili sposobni govora, če bi se jim ustrezno pomagalo, če bi imeli torej usposobljene osebe, ki bi jim pomagale. Pri odraslih osebah se pa to predvsem kaže tako, da so torej na zunaj posebni, kažejo neka vedenja in enostavno jih potem družba pač ne ve, kam bi jih uvrstili. Zgledajo čist fizično v redu, imajo pa velike težave na področju samozavesti, na področju ravno tudi govora, vedenja. Protizmo je sploh tako, da težko v bistvu v teh zadnjih letih vse nekaj odpira v Sloveniji. Naše društvo in tudi ostala društva Slovenije pomagamo osveščati ljudi na ta način, da ob dnevu zavedanja o avtizmu pripravimo kakšne konference tiskovne, izpostavimo letake, ozaveščamo po radijih, po televizijah, ampak še zmeraj, jaz mislim, da je premalo osveščenost. Vsaj, kolikor se pogovarjam z ljudmi, še zmeraj avtizem in odrasli in otroci niso prepoznani. Jaz mislim, da bi bilo tu potrebno narediti še več na teh področjih. Benko. Je tako, ko govorimo o oseba s posebnimi potrebami, ki prihajam iz društva za pomoč osebam z motnjo duševnem razvoju, se moramo zavedati, da veliko in največ naredi civilna družba. Mi smo tisti, ki državo opozarjamo, ki od države zahtevamo, da smo tukaj, danes, jutri bomo tudi v naslednjem ostali in živeli vsi z ostalimi vred. Seveda, na tem področju je potrebno še veliko narediti, na področju zakonodaje, na področju vseh teh stvari, da bodo te osebe enakovredne. Mi lahko lepo govorimo, da so enakovredne, vendar to od dejanj spraviti, od besed v dejanje spraviti ni enostavno. Moram povedati zdaj, če spremljam Maribor, ker ga že dolga leta spremljam, je vse več ljudi, ki so ozaveščeni, da med njimi, med nami živijo osebe s posebnimi potrebami. Pa ne bo to zmotno duševno razvojo, avtizem, cerebralno paralizo, distrofiko, kakršnakoli, se zaveda. Ampak še zmeraj povdarjam, od nas je odvisno, ki vodimo ta društva, ki smo starši, ki smo, kako bomo znali širšo javnost upozoriti. Nam nikoli ni bilo težko iti z našimi mladostniki v družbo se predstaviti. Veliko tega je pa bilo od države, da se nas je tudi sramovala, da je tudi težko priznala, kako in kaj. Šele v zadnjem času, ko je deklaracija o človekovih pravicah Združenih narodov, pa evropska listina in tak naprej, se tudi evropska skupnost zahteva od posameznih držav, da morajo to postoriti. Ne morem reči, da se v Sloveniji ni postorilo dosti v zadnjem času. Vendar je zadeva, ki je transparentna, samo tista, kaj lahko mi tem osebam nudimo, kaj jim lahko damo, a jim damo možnost zaposlitve, a jim damo možnost, da grejo lahko v gledališče, da lahko grejo na športne prireditve. Tukaj se potem družba izkaže tisto, koliko vrednoti te osebe. Ker same osebe, če zagovarjam stališče oseb z motnjo duševnem razvoju, si ne morejo same pomagati. Oni so take, kot so in bo take ostale. Mi smo tisti, ki jim nudimo, da lahko živijo enakovredno, dobro in kvalitetno življenje. Seveda je pa tako zmeraj, žalostno je to, da se tukaj na teh marginalnih skupinah zmeraj pojavlja denar. Zmeraj premalo denarja, ni denarja za vključitev. Dejansko je te populacije naše 40% vključene v institucije. Se pravi, 60% cirka pa je še prepuščeno staršem oziroma lastni iznajdljivosti, kako in kaj. Ker dejansko tako, če govorimo o varstveno delovnem centru, kjer so osebe zaposlene, o bivalnih enotah, kjer te osebe živijo, ker nimajo staršev, je vse odvisno od denarja. Ko država razpiše koncesijo, oziroma je možnost, ko pa ni denarja, pa ne razpiše. Tako da sedaj, že cirka 5 let čakamo, da bi bila razpisana koncesija za nas koncesionarje in tudi vključitve v javne zavode je vsako leto, zdaj 5 let nič, zdaj je 70, zdaj bo 120, se pravi, na čakalni listi je pa teh oseb okrog 600. Tako da tukaj se država tudi mora izkazati, da je mar za te osebe, ker dejansko so te osebe tudi enakovredni državljani Republike Slovenije. To ste dobro rekli, ampak zanimivo je to, kako pravzaprav razumeti, da država en del populacije preprosto ignorira, ali pa ga, ja bom rekel, vsaj pred leti. Preprosto ignorira, kot da jih ni. Če ne bi bilo torej nevladnih organizacij, takšnih, ko vi delujete, kakšno bi bilo stanje? Zagotovo ne bi bilo tako
čeprav ni rožnata, ampak bi bila skrb za te ljudi na bistveno nižji ravni. No. Kar se tiče področja duševnega zdravja, lahko rečem, da smo imeli to srečo, da se je država tam po osamosvojitvi, tam recimo leta 93-94 odločila, da bo del skrbi prenesla na, na tako imenovan nevladni sektor. Namreč, kaj je bilo? Bil je samo en model obravnave, to je ta medicinski model, ki je še vedno prisoten, to pomeni zdravljenje, torej bolnišnično zdravljenje, medtem ko nekaj skrbi po odpustu ni bilo. Ne? Vse ne rečem, da ta bolnišnično zdravljenje ni potrebno še vedno in vedno bo. Problem je bil ta, da drugega segmenta ni bilo, da človek, ko pride iz ene institucije domov, ko potrebuje podporo, mogoče samo toplo besedo, ne? Ni imel kam iti. Tako da država je s strateškimi dokumenti, ki so bili takrat narejeni kot prvi, to so predvsem nacionalni program socialnega varstva, opredelila te programe in jih tudi sfinancirala. Najprej so bili eksperimentalni programi, enoletni programi, dosegli smo vse to, da so zdaj ti programi petletni. Kar je pa ključni problem, je pa tudi to, kar smo se tudi že pred samo dajo pogovarjali, te strategije ni oziroma strategija je, ni pa sistemske ureditve tega financiranja. Namreč konkretno recimo programi, kot so naši, še vedno niso umeščeni, torej javni socialno varstveni programi še vedno niso umeščeni v zakon o socialnem varstvu in to je en velik problem, kar pomeni, da so sicer del nekih strateških usmeritev, kot je nacionalni program socialnega varstva, ampak to hkrati ne omogoča nekega konstantnega financiranja. Ne? Drugo so recimo koncesije, kjer se pogodbe sklepajo tudi verjetno za 10 ali pa več let, recimo za domsko varstvo. Mi smo pa dejansko prepuščeni torej vsakoletni turbulencam v financiranju in recimo v zadnjem dobi je bilo res kar kritično in moram reči, da smo doživeli kar velik res v finance, ne, v naš budžet, ravno zaradi krčenja teh sredstev. Je pa res, da tudi nikoli ne veš, če nisi v zakonu, ne, ali boš ali ne boš naslednji dan. Torej, boš financiran, ne boš financiran, kar je bilo velik riziko, ne, pri število zaposlenih, pri ljudi, ki, za katere skrbiš in podobno. Prej smo tudi dejali, da nevladni sektor, torej nevladne organizacije dejansko pokrivajo, ampak nevladne organizacije se pač ustanovijo v določenih krajih. Dobro, vi ste dokaj dobro pokriti po Sloveniji. Kako je recimo z vašimi osebami s posebnimi potrebami, ne? Ja. Zdaj, če govorim, ne vem, zmišljujem si Beli krajini ali pa na Krasu, če ni društva, kaj težko, potem? Ja. Težko, jaz gledam z tega vidika, pač, ker mi smo kot društvo usmerjeni bolj je to problem, da to ni sistemsko dorečeno? Ja, tudi začne se že pri razvojnih vrtcih, na primer, v vseh mestih ni razvojnih vrtcev, ne? Tudi v teh večjih ne. Kamor bi ti lahko otroka peljal. Tudi to problematiko smo izpostavili mi na konferenci, torej leta 2014 v Ljubljani. In jaz vidim, da ti kraje, ki so res odročni, nimajo teh možnosti, da bi lahko otroka sploh pripeljali na terapije, obravnave. Ne soočam se še toliko z temi varstvenimi centri, ker enostavno smo peti bolj v predšolsko, šolsko, zgodnje otroštvo in se še toliko ne srečujemo. Pri avtizmu res gre za širok spekter in je vsega preveč. Mi smo kot društvo, vsa sredstva si dejansko pridobimo sami. To pomeni, da delujemo res izključno samo na osnovi donacij. Prijavljali smo se na razpise, tudi FIHO, na ministrstva, socialne zadeve, naši razpisi, dejansko so bili zavrnjeni, tako rekla, zavrnjeni oziroma niso ugajali določenim osebam, da bi podprli zadevo. In enostavno res hajamo samo z nekimi minimalnimi sredstvi. Smo pa osredotočeni predvsem v to, da otrokom omogočamo te zgodnje intenzivne obravnave. Ker vidimo, da veliko otrok, ki se v otroštvu v bistvu ima te možnosti, da ima te specialno pedagoške logopedske obravnave, veliko bolj napreduje se uči teh veščin, da lahko potem, ko bo večji odrasel otrok, nekako samostojno nastopa. In to je zelo pomembno, da ga pol ni potrebno dati v zavod, ampak lahko otrok v bistvu je tudi pri starših, v kakšnih prilagojenih oddelkih. Ker, če pogledamo z tega stališča, država tudi za zavode porabi določena sredstva. In če bi se zdaj pomagalo v tem zgodnjem obdobju, bi naredili veliko boljšo stvar, kot pa če potem v odraslosti na tak način država pomagala. Pri Sončko
te dokaj pokriti, bomo rekli, vse regionalno, se mi zdi. Mi smo zvičite. Sožitje. Ja, Sožitko se upravičujem. Ja. Se tudi tu kažejo te regionalne luknje? No, če bi pri nas povedal, mi imamo pokrito 52 društev, deluje v celi Sloveniji, se pravi tako vele krajine, tako da so pokrita vse te črne lise, da jih ni. Tako da starši imajo možnost se včlaniti v društvo, dobiti informacije za te zadeve. Tako tudi nekako tendenca je bila, da smo uspeli preprečiti združevanje oziroma obkrenitev te varstveno delovni center, kjer so te osebe zaposlene, tako da so tudi v Beli krajini, da je v Črnomlju, da je na Vinici in če tako govorim, tako da smo nekako poskušali. Pa vendar še vseeno zagovarja to stališče, civilna družba je tista, ki lahko največ naredi. Na tem področju, da se ustanavljamo, da smo tam, da pridemo tam, kjer živimo. Bistvo je to, da smo aktivni tam, kjer so naši člani. Ni vseeno, če imamo člane iz Gornje Kungote, pa je bilo društvo v Celju. Tako da smo društvo v Mariboru, dejansko to za vse osebe s posebnimi potrebami velja v Sloveniji, da je čim bliže uporabniku. Nam, za nas so uporabniki, mi rečemo varovanci, uporabniki so v prvi vrsti. Seveda, okrog njega se tudi pol vse napleta in vse zadeve se dogajajo. Ni super, želimo še, da še se to prenese v manjše kraje, v manjše občine. Seveda je pa tudi vse od interesa nas in občine, ker je povezano z nekaterimi finančnimi sredstvi, ker dejansko spet pri denarju, ker če je neka stanovanjska skupina v neki občini, je občina plačnik tistega varovanca, pa tudi je plačnik, če je varovanec v drugi občini, ki je stanovanjska enota. Tako da tu se pri denarju ostavi vse na lokalnem nivoju, dejansko so pa platničkarje ima ministrstvo za delo, družine, socialne zadeve in ustrezno zakonodajo, ki še ne sledi trenutnim potrebam. Kako pri Sončku? Ja, Sonček ima svojo dejavnost tudi razvejeno po vsej Sloveniji, ker naše društvo, Mariborsko in Kranjsko, sta bili začetnici Zveze društev za cerebralno paralizo in naše društvo bo prihodnje leto praznovalo že 35. obletnico delovanja. Vsekakor je to pomembno na pot, da, tako kot pravi gospod Benko, da smo tam, kjer so naši člani. Ne? In zaradi tega, verjetno se bo vaše društvo tudi razširilo po vsej Sloveniji. In ja, potem bo to drugače. So posamezne lokacije, ne, da ne bi prišlo do kakih dezinformacij. Ampak govorimo o tem, ne, ko pravimo, da je država prepustila, bomo rekli, bolj ali manj nevladnim organizacijam. Ampak pač, kjer se ustanovijo, ne? Bi jaz rekla, da je to kar dobro. Zaradi tega, ker država ima v svojih rokah določene institucije, mi si pa ne želimo institucionalnega varstva, ne? Zaradi tega, ker smo društva, ki pogledamo tudi kam drugam, želimo napredno obravnavo in vsi skupaj pogrešamo zakon o zgodnji obravnavi, kar bi bila naloga države, da bi tiste začetne faze nudila takrat vse, kar je možno, ampak delujemo tako, da skušamo biti dobri in še boljši. Tako, po tem zgledu smo videli, recimo tudi delujejo na Švedskem. Tam smo videli podobno organizacijo, kot je naša in rekli so, da oni imajo svoje pač poslanstvo urejeno tako, da dobivajo finančna sredstva za vsako leto posebej, predtem pa imajo zelo, zelo stroge supervizije. Ne? Torej, če si dober, dobiš sredstva, če pa ne, ne. Zato je nekje, če pa pogledamo nazaj ali pa kam, ne vem, kakšna je zaostala področja, so pa določene institucije, kjer ti ljudje, ki so nekje na robu družbe, že zelo, zelo životarijo in revno živijo. Če pa je v rokah njihova usoda, nas, ki želimo vse najbolje in smo vsi na določen način vpeti, pa se bomo trudili. Smo na tem nevladnem sektorju, torej za ljudi s posebnimi potrebami, bomo rekli, v tem nekaj zgornjem delu znamo dovolj, se mi zdi, da znamo prisluhniti in pomagati, ali še zaostajamo, bomo rekli, za naprednimi zadevami? Zaostajamo. Kar se tiče avtizma, zaostajamo.
Ne, zdaj, ne vem, cerebralna paraliza je že toliko let znana, ne, že desetletja, ne, že, tako ste rekli, 35 let obstoja. Mi smo zdaj peto leto v bistvu... Vi ste šele na začetku. Ja. Mi smo 50 let že. In Zara je že tudi kar precej. 22 let ustanovljeni. 50 let smo že imeli. Ampak oziroma na tujino, kje ste? Ne, jaz mislim, kar se našega področja tiče, da so res verjetno specifika, ne, da tu dosti ne zaostajamo. Ne. Seveda so različne rešitve, tako bom rekel, ne vem, v smislu podpiranja teh dejavnosti kot strokovni pristop, ampak mislim, da same strokovnosti pač nam nihče ne more iz tujine oporekati ali pa karkoli, ker delamo po nekih trendih, ki so. Se hodil bi na drugo staro omeniti, ki se mi zdi super, no, ravno te institucije, ki so bile omenjene, ne, mogoče en korak nazaj, da po eni strani je tam najnižja kakovo življenja ne, za uporabnike, za zavarovance, po drugi strani je pa to zelo velik strošek, ki je neprimerljiv z obravnavo skupnosti. Ja. Ne, in tudi trend gre v to smer, ne samo zaradi strokovne doktrine, ampak tudi zaradi sveda države se zračunale. Ne. Cost benefit analiza pokaže, da če nekdo doma pa dobi neko podporo, prije to cene, kot če napajaš cel aparat. No. To smo reči tako, da eno z drugim... In je to konec konca tudi za uporabnika? Seveda. Je, drugače, ja. Dobro, čez nekaj minut smo nazaj. Mi smo v drugem delu oddaje Na glas, govorimo z organizacijami, torej s predstavniki organizacij, ki skrbijo za ljudi s posebnimi potrebami. Seveda veliko še organizacij bi morali in še bomo povabili, tako 4 sedeži, 4 društva. Pa pravzaprav malo se predstavimo, ne? Bom kar vam dal z besedo, glede na to, da ste, bom rekel, dokaj novo društvo 2011, ne? Mislim, da ste bili ustanovljeni. Kako sploh delujete, komu ste namenjeni, kje vas najdejo, kako pravzaprav kakšne programe ponujate? Ja, torej res mi smo komaj peto leto ustanovljeni. Delujemo predvsem zato, starši smo se predvsem zato združili, da pomagamo svojim otrokom. Pri otrocih z avtizmom je velika težava, ker le ti napredujejo, če jim torej nudimo ustrezne te obravnave, logopedske, specialno pedagoške. Če se otroci učijo, pridobivajo te spretnosti in v bistvu potem nekako lahko nastopajo oziroma pripelje do nekakšnega govora pri otroci. Če vas zelo laično vprašam, kaj je sploh avtizem, da razložite zelo laično ljudem, verjetno 90% ljudi tega ne ve. Ja, predvsem pri avtizmu, pri tistem avtizmu, pri otrocih, ki so res mlajši, gre za odstopanje govora. Statistike v svetu so tudi zapisane, da nekje 40% otrok nikoli ne spregovori, če otroku ne omogočimo terapij obravnav v teh znanih specialnih metodah. Še kje se kaže? Kje že kaže se tudi na torej fleksibilnost mišljenja, pri socializaciji, predvsem velja to za tiste otroke, ki imajo diagnozo Aspergerjev sindrom, ti se težko vključujejo v družbo, težko najdejo stik, komunicirajo, so manj v bistvu nimajo te družabnosti. Je znano, ki je vzrok za avtizem? Ne, vzrokov ni, raziskave potekajo, nimajo dorečeno, so to genetski, okoljski. Jaz mislim, da se starši ne rabimo spraševati, kakšni so vzroki. Jaz mislim, da je najbolj pomembno, da otroku pomagaš. Problem se kaže predvsem ta, da ni usposobljenih strokovnih delavcev, ki bi v šolah, torej v rednih šolah predvsem, pa tudi v tistih spravljenih programom pomagali, pa tudi v vrtcih, torej v predšolskem obdobju, pomagali otrokom z avtizmom. Kot sem že povedala, otroci lahko napredujejo, pridobivajo miselne sposobnosti, ampak strokovno usposobljene osebe jim morajo pomagati in stati torej ob tem in v sodelovanju s starši lahko naredimo marsikaj. Pri nas je pa tako, sredstev ni, učitelji, strokovni delavci se ne hodijo izobraževati v tujino, ker vsa ta specialna znanja se ponujajo samo v tujini. Kam pa pol otroci v šolo pa vrtce? Ja, ponovadi je tako, da tisti otroci, ki so opredeljeni z Aspergerjevim sindromom, lahko gredo v redne šole in ki nimajo torej ene izmed opredeljenih motenj, ker pri avtizmu je tako, da otrok lahko ima motnje, lahko jim nima, lahko ima tudi pridružene motnje. Tisti otroci, ki imajo, torej, ki so brez motnje, gredo v redno osnovno šolo, tisti otroci, ki imajo lažno motnjo, gredo v prilagojen program, prilagojene programe osnovnih šol, tisti otroci, ki imajo pa torej zmerno ali pa težko motnjo, pa gredo v posebne programe.
In to so si dejansko različni otroci, ne? In za vsakega torej obstajajo neki načini, da otrok napreduje, da se uči, ampak če pa ni za to usposobljenega kadra, pa torej otrokom ne moremo pomagati. In pri nas je to velika težava v Sloveniji, ker v tujini te zgledne države, Norveška, Anglija, tam je veliko usposobljenega kadra, ki lahko pomaga otrokom v šolah, rednih šolah in v šolah s posebnim programom, pri nas pa ni dovolj usposobljen. So vas že slišali? Ja, mi smo, se pravim, lani 2014 smo organizirali konferenco v Ljubljani, takrat so tudi se pristojne institucije odeležile, medtem se je vlada zamenjala, torej ne spremljam to politike, ne vem točno, ampak zdaj smo spet pošiljali torej, na vse te pristojne institucije prošnje, v bistvu naj tukaj ponudijo v tem katalogu izobraževanj za učitelje, tudi izobraževanja, kot so naprej PEK, TIČ in vse ostale izobraževanja, ki so v bistvu, po katerih se usposabljajo učitelji, ampak očitno ni posluha za to. Kaj pa društvo še ponuja vašim uporabnikom, torej poleg, bom rekel, druženja in opozarjanja na težave? Torej, predvsem smo se tudi združili za to, da osveščamo. Drugo, kar pa je, pa organiziramo izobraževanje. Ravno v soboto imamo eno izobraževanje na dan zavedanja avtizma 2. aprila v Univerzi v Mariboru. In ta izobraževanje nekako organiziramo vsake 3 mesece. Starši se tudi in ostali strokovni delavci, ki delajo z našimi otroci, se na vsakih 2-3 mesece dobivamo, si izmenjujemo znanje, predavajo strokovne delavke, ki imajo določena specialna znanja in so usposobljene. Samo na ta način lahko potem se te ostale strokovne delavke, ki še tega znanja nimajo, si lahko znanje pridobijo in potem učijo vse ostale otroke po teh specialnih znanjih. Najdemo pa vas torej na spletu Društvo školke, ne? Najlažje, ne? Ja, Društvo za pomoč otrokom za tisti motnjami školke, ja. Gospod Benko, dejali ste, da veliko let delujete. Kakšna je vaša dejavnost sploh? Ja, medobčinsko društvo Sožitje Maribor je nepolitično, nestrankarsko, neprofitna organizacija, ki skrbi za osebe z motnjami duševne in telesne razvoju. Izvajamo veliko paleto programov tako v skrbi za osebe z motnjami duševnega razvoja, posebne socialne programe, druženje, družabništvo, šport, rekreacija, kultura, varstveno-delovne centre izvajamo, potem stanovanjska enota, seveda veliko tega vsega. Pa tudi dnevni center, dnevni center, varstveno-delovni center, varstvo, vodenje, zaposlitev oseb s posebnimi potrebami pod posebnimi pogoji. Se pravi, te osebe pridejo zjutraj v službo in so tam prevzamejo strokovni delavci po posameznem programu, po sposobnosti ustvarjajo različne izdelke, koliko so sposobni, poskušamo jim ponuditi čim več, tako da napredujejo pri svojem delu. Ukvarjamo se tudi veliko z športom, z kulturo, z socializacijo in z pridobljenimi znanji, ki so se jih pridobili že v preteklosti, jih poskušamo na tem nivoju obdržati. Seveda v sama klubska dejavnost, društvena dejavnost, predvsej posvečamo temu, se pravi, druženje, družabništvo in socializacije, tako da imamo v okviru skupaj z Zvezo Sožitje izvajamo 4-letne programe izobraževanja za najmlajše družine, potem je vseživljenjsko učenje oseb z motnjo duševnega razvoja, tedensko letovanje, se to reče, in ohranjanje psihofizičnega zdravja družin z svojimi uporabniki, lahko tudi te dni letujejo. Seveda tole vseživljenjsko učenje oseb z motnjo duševnega razvoja je toliko pomembno, da lahko, ker tu grejo pa osebe same na letovanje, na usposabljanje z spremljevalcem, tako da se v tistem času lahko družina oddahne, odpočije od svojega otroka, ker veste, 365 dni, 24 ur pa 16 ur imeti doma osebo s posebnimi potrebami. Vsi ostali državljani republike, ki imajo pogojno normalne otroke, ne znajo predstavljati. Tako da tukaj je pa veliko potrebno strpnosti in smelosti za vse te družine, ki imamo te osebe z motnjo duševnega razvoja. Tudi velik povdarek je na dajanju raznih informacij v društvu, tako kam se lahko starši obrne, ko ima posamezne težave, ali je to center za socialno delo, ali je razna ministrstva, tako da jim tudi tukaj nudimo pomoč, potem klubska srečanja, strokovna predavanja, veliko teh programov imamo, ki smo jih tokom 50 let razvijali in verjamem, da bo kolegica iz školke tudi po 10-15-letnem delovanju, da bo ti programi prišli, tudi nas takrat družba od začetka ni sprejela, seveda pa ker je to 52 društev širom Slovenije, se pravi, da smo dejansko nas je okrog 12 tisoč
predstavljamo eno veliko številko in dejansko nas država ne more prezreti. Seveda je pa vse odvisno spet od denarja. Pa spet se vračam denarjo. Pa, če rečemo, ja, 50 let moralo meniti, da ste danes dovolj slišni. Slišni smo tudi, pa še premalo, še pravim, še več lahko postorimo tudi, dovolj smo samo kritični, da bi še lahko več postorili. Vendar, veste, starši, ki imajo že svoje otroke 40-50 let stare, so že tudi iztrošeni, so že tudi stari 60, 70 ali pa še 80 let, tako da od teh članov ne moremo pričakovati. Pogrešamo kaj pa, bom rekel, ko njihovi starši več ne zmorejo? Ja, tako, veste, gledajte, tudi tu pa moram reči, da je pa naredil tako in tudi ta naša doktrina in strategija društva je, da bomo poskrbeli za vse te osebe, za varstvo, tudi ko njihovih staršev ne bo. Tudi, če prije iznenada smrt, ga bomo začasno namestili v našo stanovanjsko skupino ali v stanovanjsko enoto Polža, skratka za te varovance bo poskrbljeno in tudi dnevno varstvo, tako da tukaj se ne rabijo ničesa, nobeni starši bati. Seveda je pa to spet v tisti meri odvisno, da zato je naš cilj tudi, da ustanavljamo nove in nove stanovanjske enote, nove možnosti, kjer so lahko te osebe vključene, da ne bi prihajalo do tega, ko ste vi vprašali. Veste, so potrebe večje? Potrebe so večje. V Sloveniji je cirka 600 oseb na čakanju. Tu ima ministrstvo eksaktne podatke. Tudi za stanovanjske skupine namreč to je, veste, danes je socialna kriza. Če ne bi bila toliko socialne krize, kot je, bi te osebe tudi bile v stanovanjske enote nameščene, ker jim pa mi starši tudi ne damo možnosti, da samostojno živijo. Ker mama pa sin živita skupaj, zato njegovo invalidnino nadomestilo, ki jo dobi, preživita. Da lahko plačata stanovanje, da lahko preživita, da imata kaj za v nedeljo, soboto dati v lonec. Tudi te socialne krize imamo, tudi tukaj pomagamo, tako kako se le da za našim denarjem. In dejansko tu nima te pravice vsi, da bi samostojno živeli. Normalno razviti otroci po 18. letu, 20. ima možnost se od družine odcepiti, gre na svoje. Te osebe ne morejo nikoli same živeti. Se pravi, da so v breme ali staršev do smrti, ali pa v inštituciji, kjer jim nudimo vso tisto doktrino, vendar je pa dom je le nekaj, ne? Je razlika med domom, ampak zato je pa ta civilna družba tudi toliko pomembna, da tudi sami, ko izvajamo te storitve, smo delate tudi na tem, da jih čim več, bom rekel, čele možno ostane doma? Ja, veste, to je pa tako, ampak tudi upažamo, da ne morejo ostati doma, ker so starši, niso več sposobni svojega otroka servisirati, svojega otroka skopati, mu nuditi tisto osnovno oskrbo, ki jo potrebuje, tako da tukaj je pa potrebno še postoriti marsikaj. In verjamem, da smo na dobri poti, da bomo še več postorili, dokončali dela pa ne bomo nikoli. Ker te osebe se rojevajo, prihajajo za nami in skratka teh oseb ni manj. Zdaj, tako kot je medicina napredovala, pred 20 leti z avtizmom se ni govorilo, ni bilo tega zaznanega. Smo pač mi tako, ima neke motne, ima take in tak, ni bilo čisto opredeljeno. Tako da, kot je gospa rekla, pred zakon o zgodnji obravnavi, da bi bil sprejet, je ta pomembnost, da se mu takoj nudi pomoč zdravniška, strokovna njemu in predvsem staršem. Ja. Društvo za cerebralno paralizo, tudi bom rekel, ste dokaj dejavni, vsaj v medijih javnosti, da vas prepoznajo, Sončki, zanimivo ime. Kakšna je vaša dejavnost? Naša dejavnost je torej, na eni strani so to društva, razsejana po vsej Sloveniji, tudi Mariborsko društvo za cerebralno paralizo, kot rečeno, deluje že skoraj 35 let. Glede na to, da v Sloveniji še nimamo zakona za zgodnjo obravnavo, ima naša zveza, društvo za cerebralno paralizo, v svojem programu najprej zasnovane tako imenovane družinske delavnice, kjer se starši z majhnim otrokom soočajo s svojo stisko, svojo novo situacijo in tam dobijo morda tisto prvo informacijo, kaj se je zgodilo, ko so dobili otroka cerebralno paralizo in hkrati tam tudi se soočajo z drugimi. To so izjemno imenitne situacije, kako se potem drug od drugega učijo. In če pojasnimo, kaj je cerebralna paraliza, kaj je, torej, se dogaja z osebo, ki ima cerebralno paralizo? Ravimo, da so to osebe s posledicami cerebralne paralize. Možgani so bili navadno to v zgodnem obdobju okvarjeni ali pač zaradi pomanjkanja kisika, ob kakšni bolezni ali ob nedonošenčki ali kaj podobnega. In potem se
te poti možgani se deloma se obnovijo, deloma pa seveda tudi ne. In zato je potrebna taka celovita obravnava, pristop k življenju, celotnem življenju take osebe. Zato si Sonček v svojem programu zadaj v vseh svojih društvih predvsem željo, da bi svojim članom pomagalo, da bi živeli bolj kakovostno, da bi bilo njihovo življenje smisleno, da bi tudi lahko oni razvijali svoje potenciale. Ne? Zelo se trudimo, ker cerebralci so silno različni, vsak je drugačen. Eden ima okvarjeno bolj motoriko, drugi govor, tretji recimo kakšne druge funkcije. Ne? In vsak ima pa tudi neko svojo pozitivno stran, nekaj, kar mu omogoča, da se lahko v svojem življenju uveljavi. Ne? In ravno to poskušamo najti in jim omogočiti. Torej, to so družinske delavnice, potem imamo razne kolonije z obnovitveno rehabilitacijo, počitnice za odrasle, za otroke. Ne? Cela vrsta je programov, potem imamo plavanje po metodi Halivik, potem je jahanje, sodobno smučanje z napravo biski. Ogromno, ogromno je teh programov, ki jih naši uporabniki zelo, zelo obožujejo, imajo radi. Torej, zdaj, če bi pogledali še, jaz ne bi ponavljala, kako je pač, ne, zveza pri nas izvaja tudi program varstveno delovnih centrov, v katerih je precej poudarka na delovnem procesu, naši ne, torej zaposleni tam prihajajo v službo, imajo delovni čas, imajo svoj dopust in zelo uživajo v tem, ker se čutijo povezani, pravijo svojo firmo, ki pripadamo. Ne. Vse kateri so zaposleni v navednicah normalnih podjetij? Če so v normalnih, ja, mislim, da tudi. Nekateri so uspeli tudi doštudirati in mislim, da ena naša članica je doštudirala pravo in je zaposlena na občini. Torej, tudi je mogoče. Ne? In kot pravim, da poskušamo s to inkluzijo vedno več tudi pri delovnem procesu se vključevati v običajne delovne organizacije. Ozara Slovenije, kako deluje? Ozara Slovenija, kot sem prej omenil, 22 let deluje. Ne? Sedež v Mariboru, s tem, da smo dejavno širili glede na potrebe po celotnem ozemlju Republike Slovenije, tako da danes delujemo v 24 krajih. Je humanitarna organizacija, za razliko od kolegov, ki so iz invalidskih organizacij, pa ne bomo šli zdaj v razlago, zakaj je temu tako. Pomembno je to, da izvajamo dejansko tri nosilne programe, ki jih pač mi sami pravimo nosilni bazični programi, to so eni so stanovanske skupine, kjer ljudem z duševno motnjo, ne, delujemo na tem področju, kot sem že omenil prej, omogočamo človeku dostojno bivanje izven zavoda ali izven domače družine, kjer mogoče ni najbolje sprejeti ali pa živi v nekih konfliktnih razmerah. In mu nudimo tudi strokovno podporo, so pa to prehodne oblike. Mi želimo, da bi ljudje čim prej zapustili to stanovansko skupino tam, dobili ustrezna znanja, spretnosti za to, da lahko čist neodvisno samostojno živijo. Ne? Potem naslednji program so dnevni centri, kjer dnevni centri so namenjeni predvsem druženju, spoznavanju, ohranjanju veščin, vsem tem prijetnim stvarem, tako da jih imamo jih v petih krajih, seveda je pa na voljo tudi, čeprav je podarek na skupinskih aktivnostih, podarek tudi na individualnem delu, razreševanju pač težav, na katere naletijo ljudje vsakodnevnih, bodi si pri iskanju zaposlitve in podobnih zadevah. Ne bom predolg, tretji program, ki je pa inovativen in ga kot edini v Sloveniji izvajamo, pa je program terenskega dela, to pomeni, da naši strokovni in pa laični delavci obiščejo te ljudi na domu. Težava namreč duševnih motenj je ta, da ko človek zapade v neko stisko, se ponavadi zapre za štiri stene, in mu je prenaporen vsak obisk v trgovini, kaj šele pri zdravniku ali pa neke obveznosti in tako naši ljudje pristopajo k njim, jim nudijo nek support ali čisto konkreten v obliki, ne vem, pomoči pri osnovnih hišnih opravilih ali pa, bom rekel, bolj pri svetovanjih in podobnih stvarih. To so torej ti trije nosilni programi, ki jih imamo vse posod, imamo pa seveda te nacionalne aktivnosti zelo
Aktivni smo na področju torej ozaveščanja javnosti, temu področju neke take primarne preventive. To pomeni, da ljudi ozaveščamo o tem, da je tudi duševno zdravje potrebno negovati, da je del telesnega zdravja, da je potrebno pravočasno poiskati pomoč, da je potrebno v primeru, ne vem, ko imaš črne misli, namreč samomor lahko ti skrajno zapre duševne motnje veliko krat. Se tega premalo zavedamo? Duševnega zdravja, bom rekel, tako imenovali zdravi ljudje? Ja, mora biti res, ko vidiš, kaj vse počnemo, zato, mislim, si škodujemo temu našemu duševnemu zdravju, potem bi lahko pritrdil temu, kaj vi pravite, ne, dejansko. Ne. Namreč, predvsem, naše življenje se dogaja v glavi. Ne. In glava je zelo en tak možganik, kot taki zelo kompleksen organ in ga je treba paziti, enako kot je treba paziti vse druge telesne organe. Ne. Čeprav pri duševni motnji gre samo za delovanje ali pa nedelovanje možganov. No. Tako da mi res dajemo podarek tudi na ozaveščenje otrok, izdajamo literaturo, vsako leto izdajamo se eno knjigo na to temo, kako otrokom ali pa mladostnikom približati te težke vsebine, tudi vsebino, kot so samomora, ne, sploh tu smo bili zelo aktivni in smo pred enim letom izdali knjigo Gugalnica na temo, kako spregovoriti z otrokom, ki je zgubil starša zaradi samomora in ta knjiga se zdaj ravno v francoščini tudi izdaja, tako da je zelo velik uspeh doživela. Imamo pa cel zbir te literature, ki se lahko gledalke in gledalci ogledajo. Potem imamo preventivne delavnice za mlade, to pomeni, da z mladimi govorimo o teh temah, jih poprašamo, kaj oni vedo o teh stvari, kako bi se oni obnašali do teh ljudi in podobno. Potem so izobraževanja, kar je bilo že omenjeno, ker se mi zdijo pa ključna, predvsem ta vrstniška izobraževanja. To je izobraževanje, pri katerem svojec, ki je šel skozi vse to breme, ne, skozi vse te težave, ne, in ima znanje uči druge, ne, ali pa jim odpira daje neke možnosti, kako lažje skozi življenje. Ne. In velik podarek je tudi razbremenjevanju, namreč svojci nosijo veliko breme, sploh ženske, pri duševnih mat, oziroma pri te populacije, ki hodijo k nam, je kar tri četrt ženska, ne, svojk, torej, in četrtina moških, no, ki se vključujejo. Torej, so svojke ženskega spola predvsem tiste, ki skrbijo bolj za obolelega kot moški. Moški pač imamo neke druge naloge, ali pa se temu izgibamo. Ne znamo, nočemo. Tako da to... Je podobna situacija v ostalih društvih, je zanimiva, da, je, da, da, bo, da so bolj ženske mame tiste, ki ja, vse tudi mi so bolj aktivne. So, opažamo so mame, so. Ja. Mame so bolj, res pa je, da če je harmonična družina, da je lahko zelo, zelo uspešna in koristna. Aha. To je in zato se trudimo. Kaj vi opažate? Jaz tudi mislim, tako kot je povedala gospa, ja. S tem, da najverjetneje bo to zmeraj držalo, da smo ženske bolj tiste, ki ne vem, lažje ali ne vem, smo bolj vpete v to zgodbo otroka in mu na nek način, nam ni tako mogoče stresno, kaj kot moški. Tu še lahko dopolnim. Ja, kar moram pa reči, da pri nas ni nekake ta ločnice, da bi rekel, da pa je veliko žensk več kot kar tu. Tako da pri nas je ogromno moških, se pravi, kompletna družina vključena tudi, v to. Ja, ja. In tudi imamo primere, ko je oče bolj agilno od mame, ker ima neke druge stvari, ampak želimo pa, da bi oba dva sodelovala, se pravi, celotna družina, da sodeluje, da je enosko takrat je rezultat vidne. Je pa sploh remotnja v državnem razvoju, ne, se mi zdi, da to moški populacija rada nekako da na stran, ne? Zdaj, pri teh težavah duševnem zdravju je res to, da, da ženske imate eno prednost, ne, da, da ko prije do težav, prej spregovorite, gre se zrniti, se to je tudi dokazano, ne. Moški pa imamo nek drugi reševanje, ali pa gremo, ne vem, včasih tudi gostilno, pa spijemo pivo, pa Dobro, se vidimo čez nekaj minut. Tako, mi smo v zadnjem delu oddaje Na glas, pogovarjamo se z nevladnimi organizacijami, ki skrbijo za potrebe ljudi s potrebnimi potrebami. Če v zadnjem delu rečemo pravzaprav, kje je ta sfera v narekovanju invalidskih organizacij v prihodnosti? Ste optimisti, kako gledate? Bo je država, nekaj smo rekli, da je že malo prisluhnila, ne? Ali pa je ta kriza zdaj, dobro, z finančnega vidika malo oklestila vse skupaj? Ja, takole, če ne bi bili optimisti, ne bi bili danes tukaj, ne bi bili na čelu društev, ki jih vodimo. Jaz sem zmeraj optimist in verjamem,
da tisto, kar bomo skupaj naredili, bo tudi nam država morala prisluhniti, kajti mi v prihodnosti bomo tudi zahtevali od države, da gotove zadeve še more porediti na področju zakonodaje. Ni samo financiranje tisto, ne? Ker če je sprejeta ustrezna zakonodaja, je posledično tudi financiranje pol urejeno in tudi status kot taki društva pridobivamo. In čim bolj bomo enotne, čim bolj bomo se razhajali v te zadeva, tem več bomo dosegli uspeha. Ne glede na to, katera opcija je na oblasti, ali leva ali desna, nobena nam ni naklonjena, ker smo dejansko, oni nas majko, da smo porabniki. Vendar nismo porabniki, mi državi nudimo. Mi dajemo ogledalo državi v svetu, kakšna družba smo. Radi govorimo, socialna država smo vse to, vendar moramo se zavedati, da moramo poskrbeti tudi za tiste najranljivejše skupine. Osebe s posebnimi potrebami, stare, obnemogle in še ostale zadeve, tako da tudi na tem področju skrbi, ki to populacijo, ki tu zastopamo, bomo poskušali v prihodnosti osmisliti lepše življenje. Tudi, če se ozremo 30 let nazaj, je velik napredek narejen na vseh področjih. Včasih smo kritični, pa ne želimo priznati. Če pa se vsak za sebe ozre, pa vidi, kako in kaj je, da smo naredili veliko. Vendar, če ne bi bilo nevladnega sektorja, bi bilo tega dosti manj narejenega, dosti manj storjenega. Dejansko, mi smo tisti, ki državo cukamo za rokav, pa ne bo to organi, ki so naši someščani, ki so v državnem zboru tam in tam. Dejansko, dosti krat smo v teh tudi razočarani, da polko pride tja, da pozabijo na svojo bazo. Ne vsi, ampak tisti, ki pa so, pa nam veliko podporo dajo in nam dajo tudi neke energije za naprej. Da pa bomo še lahko postorili več, bomo še tudi v društvu sodelovanje, mi v mariborskem primeru sodelovanje pri Svetu invalidov mestne občine Maribor, invalidske organizacije so vključene, dobro sodelujemo, tudi program, ki ga imamo, akcijski to je primer program, dobre prakse, ne? Da, akcijski program, ki ga imamo sprejetega na mestnem svetu, ravno jutri ga moram iti zagovarjati na mestni svet, pa kaj smo v 2015 naredili, smo veliko postorili, tudi mestni občini ne damo miru, tudi od njih zahtevamo gotove zadeve in so uspehe. Z vsem nikoli ne bomo zadovoljni, to drži. Vendar, če smo tukaj opozarjamo združeni, kot smo ugotovili, da je svet invalidov pri mestni občini od leta 2010, da je to eno orodje, ki je dobra praksa za ostale dele Slovenije, da se da marsikaj narediti, ker smo mi posvetovalni organ župana in dejansko te zadeve grejo na mestni svet, ker jih mora dati na mestni svet in dejansko tam svetniki morajo razpravljati o osebah s posebnimi potrebami vse kategorije. Ne? In tako da tudi marsikdo pozna tega svetnika, onega svetnika, ona. In je dosti lažje. In dejansko dosti lažje, ja. In tukaj bomo uspeli. Gospa Zvorec. Ja. Torej, društva, ki se ukvarjamo s problematiko otrok oseb z avtizmom, smo se lani združila v Zvezo nevladnih organizacij za avtizem in jaz upam, da bo torej, v prihodnjih letih na ta način tudi bolje, ker bomo lahko skupno pod enim nazivom nastopali na pristojnih ministrstvih in samo želim si lahko, da bi torej, ta pristojna ministrstva, ki so tudi odgovorne za sprejetje določenih zakonov, uslišala naše prošnje, ker le tako bomo lahko pripomogli, da bodo otroci torej, zaživeli neko boljšo prihodnost. Takole, res je tudi, mi smo prepričani, da je prihodnost na naši strani. Iz leta v leto imamo nove programe, zdaj smo že kar ene 3 leta zelo navdušeni nad asistenco, to se pravi, da si naši uporabniki, naši člani lahko izberejo za popoldan pomoč asistenta, ki jih pelje na prireditev ali na kakšno športno dejavnost in tako dalje. Vsekakor nam je v prioriteta misel, kako razbremeniti starše, kako narediti kaj za dom in vsekakor poiskati nove možnosti, da bi osebe s posledicami cerebralne paralize živele še bolje. Dobro. Jaz sem tudi optimističen. Za nami obdobje, ki je bilo verjetno, se kar jaz poznam, našo zgodovino med težjimi, namreč rezale se na vseh možnih koncih krajih, mi tudi nismo sedeli križem rok, tudi Zara Slovenija ustanovila socialno podjetje z namenom zaposlovanja teh ljudi, ki jih
imamo v naših programih, ker je veliko izmed njih dela zmožnih, pa mogoče službe zaradi tega ne dobijo, ker se jih je ta etiketa negativna nekako prilepla čist brez potrebe. No. Kar se tiče področja duševnega zdravja, seveda še veliko možnosti za izboljšavo. Jaz vedno opozarjam, da je ena izmed ključnih stvari, ki jih mora država sprejeti, bi jih že mogla, v bistvu je prekrško, namreč krši lastno zakonodajo, je nacionalni program duševnega zdravja, kjer bi skušali odgovoriti tudi na vprašanje povezana, prej sem omenil samomorilnost. Slovenci smo bili blazno visoko na lestvici samomorilnosti. Zdaj tak sreči pada tudi po zaslugi. Vem, da smo bili tam celo med prvimi petimi. Na samem vrhu, številka zdaj kar lepo pada, no, kar je seveda spodbudno, je pa številka še vedno visoka. No, to je treba vseeno poudariti. Potem tudi recimo na področju depresije, postporodne depresije, tudi ta je veliko spregledana, lahko kasneje vodi do težav ali pa depresije med starostniki, mladostniki, v glavnem kupi enih teh stvari, tako na nacionalni program, absolutno. Potem zakon o duševnem zdravju, tudi ta bo prenovljen, mora biti, hvala Bogu ga imamo, no, zdaj nekaj časa pokazajo neke slabosti, tako da treba odpraviti. Vidim pa tudi spremembo na tem, da se vse več vlaga v to, tudi država zdaj pripravlja resne razpise, da se ta prenos skrbi izvede, torej prenos iz institucij nazaj oziroma v lokalno okolje, kar je seveda dobro, bo pa potrebno tu marsikaj spremeniti, tudi v samem mišljenju, razdelitvi nalog in podobno. Potem vse več se izvaja tega terenskega dela, poteka že pilotni projekti, da se ljudje, da je to kot neka alternativa zdravljenja, torej da človek ne rabi zapustiti domačega okolja, če je seveda to ustrezno in potem dobi pomoč na domu. Tako da stvari grejo v pravo smer, se bojo finance tudi našle, če bomo dovolj vztrajni in tudi, jaz mislim, tudi za področje avtizma, slej ko prej, verjetno samo morajo ljudje ozavestiti in agendo spraviti. Imamo še dve minuti, kaj reči gledalcem, ko sreča osebo uporabnika iz vašega društva, torej z težavami? Ja, ko sreča osebo s posebnimi potrebami. Kako naj reagiramo, bomo rekel? Čisto sproščeno, neopazno, čega pa govori, je še pa toliko boljše. Lepa beseda najde vsako mesto. Splošna kultura. Splošna kultura, tako. Jaz tudi mislim, v bistvu, ne vem, moj način je zmeraj pristopiti k otroku s posebnimi potrebami na tak način, da te bo sprejel. In ne vem, neprimerno se mi zdijo neke opaske, neke očitke okolice. In jaz mislim, da bodo ljudje to tudi nekako zleti oziroma videli, da to ni primerno in se bodo drugače odzvali. No, tudi na Sončku mislimo, da so dobrodošli vsi ljudje z dobrimi mislimi in da tudi naši Sončki tako odgovarjajo in so pripravljeni. Tudi, če je kdaj kaj zanima, ne, recimo mojega sina vpraša, kako otrok, zakaj pa si na vozičku, ne, in mu pove, zakaj je na vozičku. Ne. Torej, vse smo odprti. Za naše populacije je ta prednost ali pa slabost, ne, da se te stvari ne vidijo nazven. Če pa že vemo, da nekoga, ki ima to motnjo, pa predvsem sprejeti tega človeka, namreč okolj sami ne vemo, kdaj se lahko te situacije najde v kasnejem življenju. Tako da, sprejemati. Mislim, da je dober stavek za zaključek. Pa seveda, noben ni popoln, verjetno tudi vsi mi, ki tu sedimo. Hvala lepa za obisk v studio. Seveda še ob kakšni priliki vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, nasvidenje tudi prihodnji teden.